Lepo pozdravljeni. Takole je pri meni pa v gosteh že magister Nik Anikis, večkratno nagrajeni mednarodni neorenesančni slikar, ki ga zaznamujejo uporaba klasičnih slikarskih tehnik, tehnična perfekcija in raziskovanje mistične subliminalnosti. Ne, veliko si potoval, razstavljal po svetu, tudi v New Yorku, se mudil v Londonu, kjer si spoznal tudi Briana Rosa, ki se zdaj poteguje za mesto Mayor of London. Mm. Ne, samo to, ni, to je ta bolj poslovni naziv, ne? Mayor of London. Ja, mislim, župan je to. Ne? A je ta glavni župan, ki pa je pa še City of London, tako nekaj dva imajo. Zdaj glede tega ne vem točno, ampak... Lej, kdo pa razume te Angleže? Ja, nade. No, najbolj mi je všeč njihovi čajčki. Čajčki. Nik, lepo pozdravljen pri nas v studiu. Hvala lepa, hvala, da me imate. Res je prisrčen tale plac, res mi je všeč. No, to nas pa veseli. Takole, morda ti ga lahko kdaj ponudimo kot kakšen atelje, ne? Ker ven se vidi, ne? Noter pa ne tako dober. In potem hodov, ustvarjaš tak Big Brother slikar. V bistvu, a veš, slikaš koliko ljudi. Bom naslikal portrete, pa ljudje sploh ne bojo vedeli, da bojo naslikani, a? Ne, tako. Daj si, Nik, ti začutil v sebi to, da ti pa želiš biti slikar, se nekako tudi preživljati slikanja, da bo to tvoja življenjska pot. Ko si bil star 5 let? 4? Ne, a tok ja, visok si bil pri petih? Pri petih, ne vem, kako sem bil visok pri petih letih. Nima pojma. Se ne spomnim več. Ok, ja, v bistvu že pri petih letih sem izrazil svoji mami, da želim postati slikar. Oziroma rekel sem, jaz bom tudi slikar. Tako da, pač, kot mali fantek. Ne? V bistvu inspiriral me je pa en slikar v Piranu, ki je drugače iz Azerbajdžana, Elder Zeynalov. In on je v bistvu vsa leta pol mojega odraščanja, vsako poletje so se srečala, pa nekaj sem bil zelo živahen, ko sem bil mali. In ko so pa me videli, kako je sam stremim, pa gledam, pa so mi dali tudi pol zarisati zraven tega umetnika. Ne? So bili pa tako, wow, leto pa en recept, kako umiriti tega otroka. Ne? In pa sem jo pa v bistvu sem to izrazil in pa so me podpirali, pa smo hodili tudi kot družina, vse opere, balet, ne, razstave v Zagreb, v Budimpešti, ne vem kaj vse smo hodili gledati, ne, zato da smo v bistvu hranili ta duh, to inspiration. Ne. To ne, je treba imeti širok vzorni kot, ja. Ne, se hraniti tudi z drugimi umetniškimi oblikami, da te potem inspirirajo. Ja, nujno, to se mi zdi, da je tako življenje brez umetnosti, brez gledališča, brez klasične glasbe in dobre glasbe, ne vem, je tak pusto. Pusto, ne. To si se lepo izrazil. Res. Kaj bi bilo življenje, ne, brez umetnosti? Ja. Daj, tvoje slikarsko delo Prekletstvo Tritona, ne? Triton se pravi kralja morja. ja, Triton je bil v bistvu sin Pozejdona. Pozejdon pa bog morja. Ne? Tako. Je pa prejelo mednarodno prestižno nagrado. Povej nam nekaj več o takih slikarskih tekmovanjih. Kako sploh poteka? Ej, veš kaj, to je pa v bistvu ena mednarodna organizacija. Art Renewal Center se imenuje in jo je ustanovil Frederick Ross, ki je v bistvu multimilionar, pa zgodovinar, pa ljubitelj umetnosti in je bil eden izmed prvih zbirateljev teh 19. stoletja klasičnih mojstrov. Ne? Tako niti jih ne najdemo v naših enciklopedijah, kot so Bugero, Jerome, Alma Tadema, recimo. Ne? In oni so bili, tako, wow, ok, tukaj je močna ratela ta avantgarda, pa moderna, pa vse te smernice stran od realizma, dajmo podpreti od realizm zdaj. Ne? In se je pol to nekako razvilo v eno globalno gibanje. Ne? In ima vsako leto prirejajo zdaj tekmovanja v slikanju, risanju in tudi kiparstvu. Ne? In to iz celega sveta na tisoče ljudi pošle. In zdaj je že 7. leto zapored se notri in vsako leto dobivam neke nagrade. Je pa ta v bistvu največja do zdaj. Ne? Tako da so prav hvaležni in veselno, da je bila ta slika prepoznana. Tako si bil malce onemel. Morda, ko si izvedel. Ej, veš, kak je bilo smečno. Jaz sploh nisem vedel, da sem dobil nagrado. Res ne. In pa mi tako ena umetnica. Hej, Nik, congratulations. Pač na Instagramu mi je pisala. Ne? Pa sem bil tako, kaj je? Pa grem dansko pogledat pol in najdem svoje ime tam pa to sliko. Sem bil tako, kaj? Sploh nisem vedel, da sem dobil nagrado. Tako da je bilo veliko presenečenje za me. No? Ker sem dansko že mislil, ok, letos pač očitno nič ni bilo. Ampak ja, je ratel.
ratalo. Ja, čestitke, Nik, čestitke. Ne, to jaz vedno rad slišim, če kakšnemu sorojako Slovencu, ne, ratalo, ali v poslovnem svetu, umetniškem, športnem, vedno smo veseli, ker s tem tudi širimo dober glas naše lepe dežele in ljudi, v kateri živimo. Ne, sej. Brez Slovencev Slovenija ne bi bila tako lepa. Res je. Jaz mislim, da smo Slovenci res krcari, no, tudi po svetu, ko se vse dogaja, pa kako in zmagujemo in dosegamo velike vrhove. No. Sploh, ker nas je tok, tako malo. Ne? In kaj v bistvu uprizarja tvoje zmagovalno delo, prekletstvo Tritona? Kako si se odločil za tak naslov? Ali si se že prej vedel, da se bo imenovalo prekletstvo Tritona, ali si se samo prepustil neki inspiraciji? Ja, bolj drugo kot prvo. Pač v bistvu preko ustvarjanja te slike, ne, je pol nekak prišla ta občutek, da rabi tako ime. Ne. In v bistvu je prišla tudi inspiracija po lunah, ne, ki krožijo po našem univerzumu, v našem osončju, ne, Triton. In tudi v bistvu že sama zgodba, Triton je bil sin Pozejdona in njegova funkcija je bila, da je bil poslanik, prenašal je sporočila iz morja, a ne, na zemljo in obratno. In v bistvu na tej sliki imamo pa moško in žensko figuro. A ne. Se vidi lepo, v bistvu spodaj pod ledom je ženska figura. Mar si kdo sploh ne opazi tega, ampak noter je zamrzjena ženska. In kaj predstavlja moški ženski odnos? A ne. In v bistvu inspiracija prišla iz enega partnerskega odnosa, ki v bistvu no, se je zaključil in je bilo dosta ene bolečine prisotne. Ne? In ker včasih sem lik sliku tega nega prebojenja, pa neko pozitivnost, v bistvu dvig človeštva in ta inspiracija ženskega kraja. Ogen, zanetenost. Ne? Ja. Tukaj so se pa odnosi ohladili. Ja, ja. In je stvar ta, da sem gledal, lej, pismo, pa sem naša realnost ni samo ono, ampak je v bistvu tudi so bolečine, se nam kdo umre, se nam nekaj zgodi, izgubimo, whatever. Ne? Je ful enih stvari, ko je tudi bolečina prisotna in so bi tako, ja, dejmo uprizoriti to. Teda v bistvu moški in ženska sta tle na nek način povezana skozi bolečino. Ne? Ona je v vodi, morje nekako predstavlja ta ženski princip. Ne? On je pa vzgorje kot moški princip, ne? Zrak in zemlja. In če gledaš, že to se predstavlja. In prekletstvo Tritona je glih stvar, ki je prekletstvo komunikacije. Zato, ker njemu ne uspe skomunicirati z njo. A ne? Ni njegova funkcija kot prenašalec sporočil se zablokira, ker je med njima led. A ne? In v bistvu tukaj je ta bolečina, ker najpomembnejša v odnosu, a ne, poleg spoštovanja, je tudi komunikacija. A ne? Seveda, brez komunikacije ne gre. Mislim, veliko je, pa strast, pa lepota, pa užitek, pa vse. A ne? Ampak v bistvu komunikacija je izredno pomembna v odnosu. A ne? Ja. Tako se strinjam. Zdaj, ti si se šolal pri nas, v Ljubljani, tako na Aluoju, potem te je pa pot ponesla kam drugam kot v Firence, v lepe Firence, renesančno mesto, ne, kjer se je vse skupaj začelo. Tako rekoče, tam si pa spoznal mojstra Mihaela Johna Angela. A sem to prav? Ja, sicer je anglež, tako da bi se izgovoril Michael John. Michael John Angel. Yes. Aha, tako. On je pa res maestro. Ga vsi ga kričemo maestro, ker je res d maestro na zemlji tej. In on je v bistvu bil vajenec Pietra Anigonija. Pietro Anigonije pa sicer nam dost ne poznan, ampak v resnici on je bil izredno uspešen in je naslikal recimo Elizabeto II, kraljico angleško, ne, ko je bila mlada. Ne vem, koliko je bila 25 grad stara, nekaj tazga. In ta slika se pojavlja v skoraj vseh James Bond filmih in podobno. Ne. In recimo, on je dejansko maestro, moj maestro je bil vajenec tega maestra in je stvar, da je vso to znanje je šlo od mojstra k vajencu, ki je postal mojster in predal znanje naprej. A ne? In gre vse do renesanse in še prej. Zato je to tukaj dragoceno, a ne? Da sem dejansko vstopil v to verigo umetnikov, ki predajo znanje drug drugmu. In je Angel Academy of Art je ta akademija, ki jo je maestro ustanovil. Angel se piše in zato je Angel Academy of Art, hkrati je pa tudi pač angelčki. Da, in tam je res dala ogromno znanja. Je triletni program, sem ga pa uspel zaključiti v dveh letih. Ne, sem delal kot pri norcih, ja. da je uspelo, ampak ja. No. Ne, včasih se zagnanost tudi izplača, ne, sploh kombinirana z talentom, ne, ki ga več kot očitno imaš. In tako je.
Se tudi ti nadejaš, da boš nekoč lahko, da te bodo klicali maestro? Kako sploh prideš, nekoliko je treba nekih nagrad in vsega, kaj, da ti podelijo tako titulo? Leže na, mislim, to je tako zdaj, ampak že na Angel Academy, ko sem bil, so me klicali MJ, maestro junior. Tako da sem zelo hiter dobil, ker sem tam res, tukaj sem intenzivno delal, najhitrejši sem bil na akademiji, tako res, in pa so me tudi predlagali, in rekel maestro, lej, na Nizozemskem, ker sem, tam sem tudi učil par semestrov, in so rekli, dej, pet na Nizozemsko, gor je ena super akademija, rabi učitelj, kot si ti, ne, in sem šel pol gor, tako da v bistvu sem že postal takrat maestro, pol, ne več maestro junior. Ja, s tem, da pol po enem letu sem rekel, da si želim nazaj v Slovenijo in sem pol tukaj nadaljeval, ker Slovenija je pa le Slovenija. Le. Najlepše je doma. Ja. Potem bi mogel pa tukaj zapisati maestro Nika Nikis, ne pa magister. dobra ideja, mogoče le. se sliši malo bolj tako, malce bolj pompozno. Ja, ja. Morda, ne, vendar pač hvala tam, kamor spada. Ej, to, če si si to zaslužil, je tudi prav, da te pokličemo kdaj s to titolo, se meni zdi. Wow. Pa lahko rečem, da pa jaz poznam enega pravega maestro. Nik, a imaš kakšno sočno zgodbo iz Firenc, ne? Ko si bil tam še tako mlad, si bil tudi že dolgolas, mlad, šarmanten slikar, ki se je potem podal po ulicah Firenc in vprašal kakšno italijanko, madam, ali lahko naslikam vaš gležen, res me je inspiriral. O, madam, mademoiselle. Ej, mislim, veš kaj, ful je eni zanimivi zgodb, priznam. Zdaj, najbolj taka interesantna, kakor sem pazil ljudje, zelo radi slišijo, ko sem v bistvu se začel skrivati na akademiji v eno tako majhno omarco, sem noter se skril. Ker smo lahko od 9 zjutraj do 9 zvečer smo bili pač na akademiji, pa ni bilo več dovoljeno. Ne? In sem se dejansko skrival za to, da sem lahko pa še po noči slikal do 3 zjutraj. Ne? In pač, ko sem gotovo to, da se da, sem bil tako, ok, let's do this. Ne? Tako da. Zdaj se moram pa za eno uro skriti v majhno v marco, nekogar, da se skrijemo v ta locker v srednjih šolah, ne? Kamor so v vseh ameriških filmih tele naše piflarje, ne, noter, da je ali te takul učenci, ampak to, ne, da te je tako gnalo, tako si si želel slikati, enostavno ti ni dalo miru, ne, da si se moral kar skriti. Ja. A pa so te kdaj zasačili? Ne, niti enkrat. Niti enkrat, ne, kakšna čistilka? Enkrat sem mislil, da so me, ampak so dejansko prišli neki delavci, ko niso itak vedeli, zakaj se gre, so prišli sam po eno pohištvo vzeti, pa so pa šli. Tako da, ko so šli, pa sem tako... A veš, kaj sem dejansko pa še v soboto sem se skril, a ne? In sem potem ostal še celo nedeljo tam, tako da sem si pa zajest, sem si sabo malo vzel, tako da sem malo banane pa tako pač jedel, a veš, brez kosil, pa to se ni važno, da sem slikal, a ne? Tako da je bilo kar crazy, no. To je pa prav taka knjižno-filmska zgodba, ne? Upam, da bodo kdaj posnel kakšen film po tvoji življenjski zgodbi, ni, ker jaz hočem zdaj videti te prizore, kako se noter skrivaš in potem mogoče, ker s klaustrofobijo definitivno, ne, nimaš težav. Čeprav, veš kaj, 45 minut, ko si tako skrit noter, pa imaš pa že počasi problem, ti rata ful vroče, ti že švic teče dol, težko že dihaš, ko si skozi sključen, rata kar malo klaustrofobično, pa čez cajtno, ampak le, se pa sem se lahko tudi nekakšen pomočnik kakšnega maga, ne, čarovnika, ki se lahko skriješ, a veš, v majhno škatnico in kao izgineš. Ne, ej, ko smo glih pri magih, ne, zakaj mi je všeč, da sem magister slikarstva? Ne, je fora, da v bistvu kratica je mag, pika. A ne, torej, kot mag, kot čarovnik. Veš, in mi je v bistvu všeč, ker v bistvu svojim slikanjem ustvarjam iluzijo na dvodimenzionalni ploskvi, a ne, in ustvarjam iluzijo globine, pa tridimenzionalnosti, pa najlepši mi je, ko je tak občutek, ne, nekateri reče, wow, slika zgleda, kot da bo spregovorila, ali pa kot da bo glizdala ven skočil, a ne. Tako da, tako, mi je res užitek to. Ja, saj ste res slikari čarovniki na nek način, da pričarate čisto neke druge svetove, kaj ne? In tako kot si se ti skril v omaro na akademiji, se bova pa zdaj le midva za kratek čas skrila v oglase. Tako da ostanite z nami, po oglasih pa nadaljujeva pogovor.
Z vami sem Šana Flugi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesoljni zakon. Z novo oddajo Prebujeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem tako srečen človek. Po pozdravljeni vdaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatorji. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstek. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV. Kaj je to 4K? UHD! T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. Dobrodošli nazaj v našo družbo. Pogovarjamo se o neorenesančnih slikah, no. V bistvu ne, ampak se pogovarjam jaz z neorenesančnim slikarjem, magistrom Nikom Anikisom, majstrom Nikom Anikisom, ne, čopičnim magom, kot je poznan wow. Pokje, ne, veliki mojster skrivanja v omarah, v akademijah. No, Nik mi je tudi povedal še kakšno zanimivo zgodbo med oglasi, ne, vendar, mogoče pa v tem, kdaj kasneje. Ne, to je bilo res mogoče, ja. Zanimivo, da se malo posvetiva še tvojemu delu in tvojemu opusu. Veliko si tudi potoval, potoval si dober velik del Evrope, pa verjetno si bil tudi kje izven Evrope. Ja, ja, to ja. Vse, ker te žene to želja po več znanja, po inspiraciji. Ja, veš kaj, jaz iskreno, če želiš kvaliteto na svetovnem nivoju, rabiš iti do ljudi, ki so tudi zunaj Slovenije. Ne? Tako sem šel v Firenze iskati to znanje, ker ga žal pač kaj nisem dobil v Sloveniji. Žal. In pa v bistvu, mislim, hvala Bogu, ker je bila toliko zakon izkušnja iti v Firenze. Ne? In v bistvu pa sem šel in ko sem zvedel, da je en umetnik prišel v Španijo učiti, sem potoval v Španijo, da sem bil njegov učenec. Ne? Pa so organizirali ene delavnice v Londonu, tudi v New Yorku. Glih zdaj, ne vem, 4 dni nazaj, eno leto nazaj pa 4 dni, sem prišel iz New Yorka, ne? Ko sem šel v bistvu protja zaradi ene velike razstave od Bugeroja, ampak sem se tudi srečil pol s temi raznimi umetnikimi, pomembnimi in podobno, tako da je bilo wow. Tak, res je ekstra pomembno, da greš ven, ne? Da se daš, da te vidijo, da se daš v izkušnje, ker lahko res rasteš. Tako, ja, to je zelo pomembno za umetnike, da spoznajo vso svetovno umetnost iz svoje zvrsti, tako rekoč, ne? Da nismo popredalčkani, pa si mislimo, o, koliko smo pa mi dobri, ne? Yeah. Pa greš enkrat v tujino, pa vidiš, da oh, jaz sem pa šele na drugi stopnički, ne? Pa sem, yeah, mislim, da sem že do vrha točno. Priplezal. Veš, 1. marca imam jaz rojstni dan, ne? In lansko leto sem si prav za 1. marca sem uspel prideti noter v zaprt krog tekmovalcev v risanju. Ne, in smo po živem modelu risali. Ne, in ko sem jaz tam, sem bil med samo krem de la krem umetnikov v New Yorku, veš, kakaj je tam, mislim, kvaliteta pa to. Ne. In mi je bilo ful dobro videti, pač, kje sem, kaj lahko delam še na sebi in tako, mislim, tak humbling v bistvu, ne, hkrati pa ono, wow, ok, I can do this. Ne. Tako imenitno, imenitno. Ne. Ampak vedno je pa prostor, da človek še raste. Vedno. Kaj ne, celo življenje vedno, se vedno. Učimo. Ja, sej, veš kaj, samo šola ni dovolj. Ne. Zato tudi recimo še, ne vem, konc januarja sem zaključil letos, ne. Sem zaključil eno izobraževanje o slikarskih tehnikah, o fiziki, o kemiji, baru, ne, kako se stvari vežejo, laki, vse te stvari, to je tako pomembno. Ne. Pa spet, jaz vedno iščem nekoga, ki že ima to znanje in mi ga lahko preda. Ne, da jaz iščem neke knjige, pa berem, pa veš, določene knjige imajo sploh nepravilne informacije noter. Ne. Ko imaš pa tega, ko je res specialist, pa veš, da la zaupaš. Ne. Daj,
vmes med pogovorom se je zavrtelo zadaj na ekranu nekaj tvojih slik in res lahko vidimo, da te zelo privlačijo človeška telesa. Mm. Veliko je pa tudi portretov. Ja, ja. In kaj ti osebno najraje slikaš? To človeške podobe, fine sklepe, ne? Veliko je detajla, se vidi, globino ustvarjaš, res imenitno. Ja, kude kaj... slike, no? Oh, hvala. Veš, tudi sam sem bil plesalec, ne? In mi je to gibanje, človeško telo, ta eleganca, lepota, izraznost, to mi je zelo blizu. Zelo rad in zato tudi tako obožujem človeško telo, ga naslikati, ne, ampak na tak spoštljiv, eleganten način, da res inspirira, ne, in predaja neka sporočila. Medtem kot portreti imam pa velika večina v bistvu so naročila. Ne. In meni je nekaj najlepšega, ko naslikam portret in ko ga pol vedno tako naredimo na, tako, na konc kot mini prireditev, ko razkrijemo sliko, ne? Da nisem tako, živel, evo portret, ne? Kako se ti zdi, ampak da res postavimo lepo, je taka rdeča draperija česi, pol odkrijemo, pa vinček se pije, pa tako res lepo. No? In v bistvu v tem trenutku, ko ljudje prvič vidijo to sliko, da so to ganjeni, da začnejo jokati, mislim, do sol, so, veš, meni je to nekaj najlepšega. Ne, videti, da s svojim delom, svojo umetnostjo na nek način tukaj ganem ljudi. Ne. Ni katarze samo v gledališču. Mm. Ne. Tudi nekaj taka, kar rečejo za slike, ne, da je v bistvu to je pa neživa umetnost. Ne, potem, ne premika se, ne, pa to, ne. Ampak ko je pa tako naslikano, ne, da se ti zdi, da kar živi, da se premika, da preskoči to barijero živega, neživega, ne, to je pa res nekaj posebnega. Ne? In da ima človek tak dar, ne, da lahko to ujame in projecira naven. Ne? In razumem, če bi jaz si zaželel ne, portret ne, samega sebe, ker se red gledam, ne, da bi ga imel v dnevni sobi, ne, da ko pridem. Kako to sploh steče? Koliko imaš sploh v bistvu časa sprejeti naročil na leto in potem kako to traja? Se morava večkrat dobiti, a ti pošljem samo moje slike? Veš kaj, to je čisto odvisno, kako se dogovorimo. A ne? Trenutno sem noro zaseden, mislim, imam tako čakalno vrsto, a ne, 8 naročil drug za drugim, tako da je fajn, da če želiš imeti čez pol leta portreta, ne, da se že zdaj javiš. Tako da je pa stvar ta, da nekaj se je pokazal, ker itak smo v dobi tehnologije. Ne? Najraje, kar naredimo je, da v bistvu fotografiramo. Naredimo eno fotoshooting, kakorkoli. Pač v eni uri, dveh urah naredimo več fotografij. Ne? Recimo tebe, veš, v različnih svetlobah, različnih oblekah, pozah, tako. In pa v bistvu skupaj zberava portret, kjer se ti najbolj čutiš z njim. Ne? In pa v bistvu jaz vzamem to fotografijo in po njej delam. Ne? Jaz itak vem, kako delati po živem modelu in mi ni problem to fotografijo transformirati, da zgleda res živa ne? Na sliki. Torej. Lahko pa nekaterima je pa pač željo dejansko preizkusiti, kak je to, da sediš ure in ure za umetnika in se pogovarjaš vmes in ne? Poziraš, je pa tudi to opcija, tako da se vse da. Ja, to so me pa se spomnili, da so mene prav vabili, ko sem bil še malo bolj rotonden, ne, ko sem imel še kakšnih 50 kilogramov več. Sem vedno rekel, joj, Luka, ti bi se mogel prijaviti, ne, ker to je zelo dober, ne, za učence, ne, ker imaš pač veliko gub, ne, pa kje ti kaj visi, ne, da se detajlov naučijo. Sem se bil malo sramežljiv, ne, tako ne, razgalil predvsem. Ne. Škoda, ne, bi bil vekovečen v tolikih različnih kotih, lej, pogledal. Ja, sej, to so mi tudi rekli, da bi šel na modno pisto, nekaj v ambasado Gavioli, a veš, pa tako, pa sem se tudi malo zbal, nisem bil še tok performer, kakor sem zdaj, ne, zdaj, gremo karkoli hočete, ne, bomo naredili, kaj moram, prašiča jaha, to v redu, jaho bom prašiča na predstavi. Ne, to mi je bilo še veliko veselje, ne, to bi mogel polovis velik poisek. Tako da naj se ljudje zgodaj naročijo. Ne? Tako, najbolj, da ti rečem čez 5 let, da želim imeti. Ne? Da ti že danes rečem, tako jaz bi imel pa let. No, dobro, tako dolgo ne bo začakati. Ne, mislim, vsajim delom na tem, da je lepo tek, da pridejo slike ven. Ker nisem bojem, da bi samo živo, pa bi tako, ok, pridite zdaj, pa čez 2 let, pa mogoče dobite portreta. Ne? Pač ne, meni je to v bistvu aktivna produktivnost, meni je to zelo pomembno. Ne? Tudi recimo, ko sem prej rekel, da veliko delam na tem, da dvigujem si kvaliteto, ne, si recimo sem si tudi najel coacha
oziroma coachinjo, ki mi je pomagala pri organizaciji mojega časa in dela, da sem še bolj učinkovita. Meni je res to pomembno, tako da lahko teh 24 ur, ki jih imam dnevno, da res lahko najboljše izkoristim. Maksimalni izkoristek tvojega časa. Ja. Kako se pa potem, a ti je slikanje ti je delo, ne? A pa ti je tudi sproščanje, ali se kdaj sproščaš s čim drugim, razaplešeš, kot je rekel, da včasih plešeš, ja, da se ja, malo sproščiš. Veš kaj, mislim, načeloma meni je slikanje poslanstvo. Tako da me totalno izpolnjuje in ko se zgodi, kdaj vmes kakšno obdobje, da ne slikam, ne vem, par tedno, jaz se radim prav nesrečen, res mi je prav težko. In ja, mi je pa slikanje in sproščanje in aktivnost, tako da pa tudi recimo, ne vem, ko delam z računalnikom, imam prav ta tekoči traka, veš, da v bistvu, ker stoje delam, a ne pa da zraven še hodim, tako da tudi po 20 km na dan prehodim, kdaj zato, ker pač delam v mestu kcajta na računalniku, pa še slikam stoje, tako da aktivnost, a ne. To pa je, ne, tako da se rekreiraš med delom. Ja, ne, to ja, pa je res, se reče multitasking. Multitasking, ne, to pa je res predanost delu, nik res čestitke. Zato znanje predajaš naprej, poučuješ zdaj tudi ja, trenutno? Ja, zdaj je tako, mi imamo načeloma učim v Narodni galeriji, a ne, imamo tam delavnice, potem pa tudi preko atelje galerije se glih zdaj v roku dneva dveh pridejo ven nove delavnice, ki bo imeli tu v centru Ljubljane, tam, ko sem imel tudi razstavo že dvakrat na Galosovo nabrežje. Tam bo imeli vikend tečaje. In moja ta srčica je pa masterclass, ki je pa v Piranu poleti. To je pa 9-dnevni dogodek, kjer v bistvu v tretjini v hiši noter, v obkroženi z umetnostjo ustvarjamo, ne, slikamo z oljnimi barvami in v bistvu učim te metodologije, pa itak sladoled, morje, plavanje, odlična kosila, res, tako se imamo dobro. No. Tako da, meni je v čas, da lahko predajam to znanje, ker vem, kak je bilo meni, ko nisem najdel tega znanja v Sloveniji, sem šel v tujino in zdaj mi je prav moram to predajati naprej. Ne. Hkrati pa imam pa tako povpraševanje zdaj po in portretih in slikah, ne, da bo mehčken mogel omejiti to, da lahko sploh produciram dovolj. Ne. Tako, ja, Nik, jaz sem navdušen na tem, da sem te spoznal, ker moram reči velik umetnik, pa da ne rečem še večji človek, res predan svojemu delu. Tako me je kar ganil pogovor s teboj in mi je prav žal, da nama je zmanjkalo časa, da te bomo mogli še kdaj povabiti. Zaselim. Ne, še na kakšen daljši pogovor, ker imaš toliko zanimivih zgodb, pa tudi tako srčno res govoriš o svojem delu, da kapo dol. No, kapo dol. Hvala tudi tebi. Res hvala za ta pogovor. Hvala tebi, da si vzel čas, dame in gospodje. Z nami je bil maestro, magister Nik Anikis, neorenesančni slikar z mnogimi talenti. Ne? Pa tudi zelo prijeten človek. Tako da še kdaj bo z nami. Nik, hvala za tvoj obisk in upam, da se čim prej spet srečam. Hvala. Vi pa ostanite z nami na hit.